tisti, ko bo na konci najbolj moker, je zgubo. Če te potisnem bazen to vela, toliko že kaj znamo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. V novem vlogu, ljudeki, danes smo pa Mija kar začela vlogirati notri v avtiki. Kaj vete, kam gremo? Nov si spet vartat, na morje gremo, zdaj na en kratek dopustek, zdaj naš 3-4 dni. Uživancija bo na polno, ampak zdaj trenutno ne bo, ne, ker bo nama boje spet vartali v nos. Ni lušno, ne? Te pa gremo, ker zdravnici reč nama naj potisne tisto palčko čim manj globoko. In gremo. Ludiki, jaz se do vesedo jokam. Kaj ste, Anori, to tam je pa zarila notri palčko do grla. Tak je bilo dobro, da je krivka začal. Vredjena zelo avti smo, rejšeni smo, šibava Mija dalje v trgovino, pa da uč beku do tih palčk. Letos upam, da ne grem več. Malo smo prišla, teti Fridi delati reklamo za stojn. Teta Frida, če vidiš na šlahu, večkrat povabiš. Sponzor as. O, lejte tu, kaj smo nabavili. Lejte tu, kaj smo nabavili. Vodne pištolce, toto, pa toto zalijama. Zaj je pa na poču čas za strela je, za vojno z vodnimi pištolami. Gremo vun, jih nafilamo, stestiramo. Atio kanon, mamicin kanon, ter lijamov kanon. Njegova je malo manjša, ker ima male rokice, ne more stiskati, ne. Naj se vojna začne, pa like za tudi video in gremo. Kaj delaš? Kaj te bratec poliva? Si cel moker. Lej, kaj dela? Lej, kaj dela? Oj, ne, bejži. Hitri idi nazaj, pa ga potonkaj. Evo, vsi smo zbrani. Lijam tolo, a ti lijam mami. A ti lijam pištolo, a ti lijam mami. Vsi imamo pištolo, zdaj pa pravila so takšna. Začnemo točno tule. Na ležalnikah imamo točno 3 pištole. A ti ova, mamicina in lijamova. Pravila igre so enostavna. Bežimo in se strelamo. Tisti, ko bo na konci najbolj moker, je zgubo. Če te potisnem bazen to vela, toliko že kaj znamo. Smo pa, right? Ja! 3! 1! 4! Zdaj leti vsak po svoje pištolce, se ga strela. Ja, kaj zdaj boš tava, vrmili? Bejži, ja bejži, tvareš, moja kracicela. Gremo mamico strelat, gremo mamico. Atja nja more. Moram hitro moja pušku napumpat. Evo napumpala in gremo. Gremo iz druge strani presneti. Ta-da-da! Ajde si! Kam se je skrila? Pa šla gor? Lej pa mi je! Na pumpa dvore! Mamina je strelila! Viš, preč! Prazna pištola! Ok, lijam. Mami, pusti ma na reload. Da gremo vsi na reload, ker Ati ima tudi bolj prazno. Ok, pumplimo. Lijam, Atija. Shit, ki je? Ki je za Ati? Paj! Na se, Ati! Barba! Ne, Lijam me je bolil! Iztrpalen zdol mi teče. Zdaj ti še bo bolj! Ok, zdaj vaj spustim dul. Gremo na ono stran hiše, tja, pa ga bomo tam počakala, ok? Tam ga bomo počakala, gremo. Neka naklepata. Jaz pa tu, sem se zale matra, napumpa moje orožje in gremo nazaj v vojno. Ko ga vidiš, začne krstirati na njega, dobro? Kam sta se skrila? Tu jih ni. Bila 3, 2, 1. Tam sta! Napad, Lijam, napad!
Evo, mama ga, mama ga, mama ga. Leto. Liam, pomagaj. Liam, pomagaj. Bajmo, bajmo. Ne, bajmo. Ne bila lafa. Zakaj imaš ti majco, če je suho, to ni fes? Monte, Monte! Ovdje, ostrala je, ostrala je maj! No, zdaj strana, bšk, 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 bšk. Pištole smo odložili. Zdaj pa pogledamo, kdo je najbolj ranjen. Kaj se zdaj ti snimaš? Zdaj se. Najbolj mokra, pa še vedno najlepša. Daj stopi tu. Na sončega, pištolce daj dol. Zdaj to obrnem. No, ti kar kaj ukasni, zdaj kamero ne rabiš. Pa če sem tako lepa, leto. Leto ti je lightning zdaj. Daj ukasni, zdaj pa bomo snimali isto tu kamero dalje. Kaki Canon ma ati. Leto, kaki Canon, kaj doši šele, zdaj je videla. Si veči svidar, ko je. Ja samo nese pa isto kot tvoje, veš? Ja, samo jaz znam s takimi, veš. Moram nehati s takimi džokami. Ljudi, ki ocenite od 1 do 10, kdo je bolj moker? Liam ima majčko skor da suho. Malo je mokra, čist malo, ne? Ali se mu je že pa posušila, tako je lav. Kaj pa mami? Mami je pa mokra, ko spužva. Jaz. In v mene. Tun, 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 tun. Dobre damage, sam mislim, da sem jaz gubil. To sem zaradi tega, ker sem ga večino teta v face streljala, če bi ga po cotah bi se videlo, boljši. Zdaj je pa vaša naloga, da vi ocenite, kdo je v bistvu zmagal toto vojno. Videli ste, kak je Kerry Moker, zdaj nam bomo nič rekli, predvidevamo, da je Sanja zgubila, ampak ocenite vi v komentar, prosim, naj vsak napiše, kdo je zmagal, kdo je zgubil, kdo je pa bil srednji, a kak se reče? Prva medalja, druga pa tretja medalja, tako bomo rekli, tako bomo rekli. Tretji pa kdo prvi. To, če tako, evo, bolj ne nastavi po eno. Oooo, zdaj imamo pa še en challenge za vas. Tisto, z špagico, pa z notri, z plastenko vode. Pa zazibaš flašo, pa moraš imeti lokaj prezene, pa se moraš izogibati. Če te trofi v glavo, te trofi, če te pa ne trofi, pa si srečneš. Grejo probat! Jej! To je tisto, kaj sem vam pravil. Iz stropa povežeš tako veliko flašo, potem pa vžge, pa te zašutira, tamle unta če še eno. 3, 2, 1. Štejete točke, ajde! Napišite komentarje, kaj kdo je zmagal. Par iger bova šla. O, pa ne mi povej! Ne mi povej, daj. Čakva si kjer, bo pa ni bilo. Zdaj! Ti se palice mi je moško zabijelo. Stavi! Joj, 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 čvija mi u glavu, pa me je tupo. Onda zup, zup. Čuto sem, čuto sem s njej. Ne, o, ja, ruknel me, zadim ga. Flaša challenge, je se kar zanimivo špilat, tako da ljudi, ki kar preheftaj si toto flašo gor tam strop, pa se idi špilat z kakimi kolegami, prijateljcami, bilo kom staršami. To je bilo zaenkrat to, če si prišel do sem, obvezno stisni like in naroči se na naš kanal, ker brez tega ne nagre, je tako. Vidimo se na naslednjem vlogi, do takrat pa Kiki Family vas ima rad, pa obvezno idi na kikifamily.shop, vzami si svojo majčko in to je to, ljudi, kaj še štike poja? Če se je medno skončil. Še štike poja, Džano.
Ja, ja, ja. Tako ja, papa, čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,